Še živi svetnik iz mladih let. Za vse vas, male in velike, prihaja leto za letom pred Božičem. Z rožiči, orehi, figami in krhlji. Ja, to bilo je vedno v reči. Zdaj pa polno je igrač, sladkari, tračari in umnosti. A kje, le kje se skriva pravi dar? Vedno manj ga je na svetu, ki beži v globok prepad. Vedno manj je nad za srcem, ki blažilo bolj bo, jad. Vsako leto nas spominja in svari dobrotnik naš, da ljubezen in poštenost narodu sta dober glas. Prihaja, čujte, že oglaša se nam znani glas. Prej še zgodbi prisluhnite, naj vas česa nauči, da kasneje zažarite, ko Miklavž spregovori. Password, login. Ready, F1, enter, F5. Help, help, nekaj je narobe. Help, kaj je spet to? Joj, kje je moja torba? Ravnokar je bila še tukaj, zdaj pa je ni nikjer. Mir tam zadaj. Že 1000-krat sem vam rekel, da pri svojem delu potrebujem popoln mir. Posebno še, kadar pa izkušam kak nov program. In tu spodaj tudi slišim neko šepetanje in premikanje. Joj, koliko otrok je tukaj! Ko bi jih le bilo toliko pri nedeljski maši. Le zakaj so se zbrali? Otroci! Zakaj pa ste danes prišli sem? Čisto sem pozabil. Miklavžev večer. Dober svetnik bo šel spet na zemljo, da bo obdaroval otroke. Zdi se mi, da se že pripravlja na pot. V njegovi sobi je bilo prav živahno. Malo prej sem šel mimo. Otroci! Ali se kaj veselite svetega Miklavža? Ja! Pred leti sem tudi jaz odhajal z njim na zemljo. Prav lepe spomine imam na tiste čase. Zdaj pa sem dobil pomembnejšo nalogo. V nebesih smo končno kupili računalnik. In jaz sem postal angel programer. Saj veste, otroci, kaj je to. Ja! No, programe sestavljam in jih nato vnašam v računalnik. Računalnik, to je imenitna zadeva. Nič več ni dolgoveznega pisanja, zoprnega računanja, dolgočasnega prepisovanja, urejanja kartotek, nič več ni kupo papirja. Kaj naj naredim? Ne moram najti svoje torbe. To je angel poštar. Nekaj se mu je zgodilo. Pridi, angel poštar, pridi in povej, kaj je narobe. Torbo sem izgubil. Polno torbo pisem, ki so jih otroci pisali svetemu Miklavžu. Ja, kaj si pa delal? Zakaj pa nisi bolj pazil na svojo torbo? Saj sem pazil. Ves čas sem jo trdno držal v rokah. Vračal sem se z zemlje, utrujen sem bil, pa sem odložil torbo na tla. Veš, zelo težka je bila. Malo sem pogledal naokoli,
Zvezde so tako lepo svetile. In ko sem si hotel torbo spet naložiti na rame, je ni bilo nikjer. Nikogar ni bilo v bližini. Prava uganka mi je, kam je izginila ta moja nesrečna torba. Kaj pa, če so imeli parkli svoje kremplje vmes? Povsod delajo samo z medo in zgago. Če je kje kaj narobe, so gotovo parkli zraven. Ali misliš, da so bili res hudobci? Skoraj gotovo so bili peklenčki. Nagajajo, kjer morajo in kradejo kot srake. Kaj pa naj zdaj naredim? V torbi so bila pisma, ki so jih otroci napisali svetemu Miklavžu. V njih so napisali svoje želje. In zdaj jim jih sveti Miklavž ne bo mogel izpolniti. Ubogi otroci, pa tako so se veselili. Nikar ne bodi žalosten. Vidiš, v ta računalnik so vnesel imena vseh otrok in tudi vse njihove želje so vnesel v računalnik. Samo na gumb pritisnem in že se pokažejo na zaslonu. Parkel, kaj ima tisto tvojo torbo? To pa je res imenitno. Daj, poskusiva. Takoj. Glej, tipkal bom ime Nina. Pritisni na gumb želja in poglej, na zaslonu si je pokazalo, da si Nina želi kocke. Zdaj pa bom tipkal ime Primož. In poglej, Primož si želi rolko. Popolnoma preprosto. To se mi zdi pa malo čudno. Nina je stara že 12 let. Prava najstnica je že. Ne vem, kaj naj bi počela s kockami. In Primož je komaj shodil. Rolke sploh še ne more in ne zna uporabljati. A ja? Najbrž sem se zmotil. Poskusi opisati še kakšno ime. Jure si želi knjigo in še Maja. Maja bi rada novo krilo. Ni v redu, angel programer. Ni v redu. Jure nič rad ne bere. Branje prav sovraži. Še tistih knjig, ki jih ima za domače branje, ne prebere. In Maja še svoj živ dan ni nataknila krila. Zmerom tiči v hlačah. Kaj pa, če imajo tudi pri tvojem računalniku parkli svoje kremplje vmes? Ali je kdo videl mojo zlato knjigo? Vsa moja statistika dobrih del je v njej. Vse leta sem vanjo skrbno zapisoval vsa dobra dela zemeljskih otrok. Zdaj pa je zlata knjiga izginila neznano kam. Vse moje delo je bilo zaman in sveti Miklavž ne bo vedel, kateri otrok si zasluži darilo in kateremu naj prinese samo palico. Le kdo bi vzel mojo zlato knjigo? Parkel, kdo pa drug? Tudi jaz sem že na to pomislil. Nobene panike. Tvojo statistiko sem iz zlate knjige že zdavnaj vnesel v računalnik. Le nekaj ukazov je treba in takoj bomo videli, koliko dobrih del in kakšna dobra dela so napravili otroci. Poglejte. F1, F5, Enter, P2, P3. Tako. Zdaj pa kar po abecedi. Ajda ima sobo strašno razmetano. Borut zvečer ni hotel moliti. David je govoril grde besede. Zala je v šoli dobila enko. To pa niso dobra dela. Ti otroci pa ne zaslužijo zvezdice v zlati knjigi. Ti otroci zaslužijo le črno piko v parkljevi črni knjigi. Ne, to, kar pravi računalnik, sploh ni res. Ajdina soba je lepo pospravljena in Borut je zvečer zbrano zmolil večerno molitev, čeprav je bil že zaspan. David ne govori grdih besed in Zala ima v šoli skoraj same petice.
tem tvojem računalniku je vse pomešano. Angel, programer, Sveti Miklavž si z njim ne bo mogel prav nič pomagati. Tvoj računalnik je okužen z virusom. Slišal sem, da se računalniki lahko okužijo z virusom in potem so vsi podatki narobe. Gotovo so ga parklji okužili s svojim virusom in so vsa dobra dela spremenili v grehe. To bi bilo čisto njim podobno. Vendar močno upam, da ni tako hudo. To bi bila zares pravcata katastrofa. Vse moje delo bi bilo zaman in otroci bi ostali praznih rok. Angel programer, ti in tvoj računalnik sta moje zadnje upanje. Nekaj strašnega se mi je zgodilo. Popolnoma sem obupan. Kdo pa si ti? Ne poznam te. Vse Miklavže angele poznam. Tebe pa še nikoli nisem videl. Mihčev angel varuh sem. Skrbno in zvesto sem ga varoval. Do zdaj. Pred nekaj minutami pa sem ga izgubil. Nekaj je zaropotalo in ozrl sem se okrog sebe. Ko pa sem se spet obrnil, Mihca ni bilo nikjer. Ojoj, tako hudo mi je in sram me je. Še nikoli se mi zgodilo, da bi kak angel varuh izgubil svojega varovanca. Ojoj. Trdno sem prepričan, da je tudi to delo hudobnih parkljev. Letos so pa res hudi. Če jih Sveti Miklavž ne bo vzel takoj v roke, ne vem, kaj bo iz tega nastalo. V peklu vlada velika žalost. Že dolgo ni nobena duša prišla van. Lucifer sedi na svojem tronu. Ves zaskrbljen si podpira težko glavo z rokama in si puli ognjeno brado. Hudobci so v boječnosti poskriti po kotih in se mu ne upajo približati. Hudobija in zlo pospešeno propadata. Kaj bo? Kaj bo? Ljudje nam ne verjamejo več. Mladina nas ne posluša. Nihče več ne verjame v naša globoka prizadevanja za rešitev duš. Če bo šlo tako naprej, bo pekel brez njih, torej prazen sploh. Pa rabelnič vrednje! Glej, luhi potepiski! Samo krili bi se radi. To bo pa duše lovil, da se mi takoj poberete in greste na zemljo, med ljudi. In veliko mi jih pošljite sem gor. Drugače bom vas cvrl in pekal, kot nismo tukaj še nikoli nikogar. Ustrašijo se vragi in vražiči, stisnejo repe in ob tuljenju jadrno odskačijo na zemljo na vse možne načine zapaljevati ljudi. Vsak si izmisli kaj novega za svoje poslanstvo. Predvsem izstopa peterica. Muzikus, ki pretkano nagovarja ljudi k prekomernemu veseljačenju. Alkoholus, ki nagovarja k jemanju poživil in pitju alkohola. Fiskus,
ki s tiskanjem reklam in oglasov ljudi vodi v mega nakupe nepotrebne krame in novodobnih nujnosti, ki to niso. Politikus, ki usposablja od ljudi izvoljene predstavnike za vodenje nepoštenega življenja na zemlji. In zadnji, najbolj plodovit, Digitus, ki je v svojo svetovno digitalizacijo poleg celotne zemlje uspel privabiti celo nebeške uporabnike. No, povej mi, muzikus, kaj si uspel narediti zame tam doli na zemlji? Gospod Lucifer, poglej, harmoniko in veliko inštrumentov sem iznajdel. Zdaj ljudje plešejo. In norijo. Gotovo jih bom veliko ulovil nanje. To ni nič. Plesali so že ljudje za časa Davida pred mnogimi leti. Pa zaradi tega nismo imeli v peklu nobenega prometa. Kaj pa ti, alkoholus? Si imel ti kaj več sreče z nabiranjem duš? Velečrni, prežgani moj gospodar. Gostilne in zabavišča sem odprl. Nudim vsem samo žgane pijače in prepovedana poživila. Moške duše se v njih drenijo iz dneva v dan. Še celo ženske sem uspel nagovoriti, da vse to uporabljajo in moškim s plesom delajo družbo. Zelo zabavno je doli na zemlji in upam, da bo tudi trgatev za nas obilna. To ni kaj posebnega. Že Noe je pil, ko je delal ladjo. In nekatera poživila so včasih uspešno uporabljali celo v zdravstvene namene. Pa tudi v Kani Galilejski so pili. Pa je bila v peklu prav taka suša kot sedaj. Kaj drugega si boš moral izmisliti? Kaj bolj menažerskega? Glej, no glej, Diskus, je šlo tebi kaj bolje od rok in nog? Gospodar vesoljnega pekla, gospodar vsega podzemlja. Dolgo sem mislil in tuhtal, kako bi rešil peklo iz krize. Le kako? Pa sem si izmislil. Postavil sem veliko tiskarno in potem veliko teh po vsem svetu. Najel sem trume fotografov in jih razposlal okoli, naj fotografirajo vse, kar najbolj ugaja človeškim očem. Bolj, ko je nespodobno, lepše naj ujamejo objektiv. Potem sem naročil čredam časnikarjev, naj vsem fotografijam dodajo take zgodbe, ki jih ljudje najraje slišijo in berejo. O poznanih zaljubljencih, o propadlih ljudeh, o roparjih, morilcih, mafiji, o nadvse poštenih in zaupanja vrednih politikih in duhovščini, o filmskih igralcih in lepih igralkah, ki se skoraj vsak mesec na novo poročajo in učujejo, o novih in dragih avtomobilih, jahtah, motorjih, prekomerni kozmetiki in nedostojnih modnih oblačilih. Skratka, vsa Tristo kosmatih hudičev. To pa bo 8 stoletja in ne 300.
kar 3000 ali kar 3 milijone. Čakaj, 3 milijarde hudičev. To se pa sliši. To bi pa bil pekel, ker bi imel svoj smisel. In kako kaj kaže po vsem tem? Vsi najeti dobro opravljajo moje zahtevane naloge. Večina ljudi dobesedno razgrabi ponujene izdelke. To niti ni branje, to je požiranje diska z očmi. Boš videl, gospodar, kmalu bo tukaj gneča. Gotovo taka, kot je na volitvah. Politikus, poročaj, kaj pa si ti uspel dobrega narediti zame? Spoštovani predsedujoči Lucifer, spoštovani peklenski poslanci, ves politični sistem sem uspel združiti najboljše. Tiste, ki bodo poskrbeli, da se ljudje doma ne bodo več greli, ne jedli in ne živeli. Da skrajšam v enem stavku, ves vesoljni politični svet se bo kmalu preselil k nam, v naš peklenski parlament, kjer bomo imeli 100% večino. Bravissimo! Tudi vsi hudiči pekla ne bi mogli bolje narediti. Kje si? Kdo si? Prikaži se takoj pred mano. Tukaj sem, jaz sem. 300 kosmatih, en sam kosmatih hudič. In to Digitus. Jaz sem gospodar, vedno tvoj ponižni sluga. Moja iznajdba je pa čez noč preplavila svet. Iz nekaj stekla, kupčka mikroelektronike in s pomočjo našega dragega diskusa sem uspel narediti hudičevo zrcalo, katerega boli staro in mlado, noč in dan. Poglej! Wow! Fancy! Cool! Ful dober! Kva dogaja? A to še ni vse. 2 muhi na en mah. Prva je televizor in z njim na stotine programov. In ko se z dolgočasni gledalci nažrejo telehrane, se usidejo pred računalniške monitorje in nadaljujejo z internetno požrtijo. Ta pa jim prinaša brezmejno uživanje, ki je tudi glavni pogoj, da imajo možnost stopiti v naše enkratne in legendarne prostore. Naš pekel. In še nekaj. Celo v nebesa sem prodal to novo iznajdbo, da ne bodo ostajali za časom. A sem jim zraven zastonj inštaliral še najnovejši parkelski virus, ki jim bo vse narejeno narobe shranjeval in jim dajal samo napačne podatke. Čestitam, Digitus! Čestitam! Mislim, da se nam približujejo velike množice častilcev. Muzikusa, alkoholusa, diskusa, politikusa in meni zdaj najdražjega Digitusa. Digitus, ti pa si res novodobni tiček. Ti si pa res pogruntal čudovito iznajdbo. Zanjo te kar takoj povišam. Odslej boš tu v peklu prvi. Seveda, takoj za menoj. Zdaj pa se malo poveselimo, vražiči. Dobro delo ste opravili. Vsega vam dam na razpolago, kar si zaželite. Upam, da bomo za vso semje, ki ste ga posejali,
kmalu nagrajeni z bogato žetvijo. Črni parkali, se strašno nas boji. Nam pa je še najbolj všeč, če je grehov vedno več. Nam pa je še najbolj všeč, če je grehov vedno več. Parkalni, hurra, zlobni smo, hurra, parkalni, hurra, vam gremo, hurra, hurra. Laži, krali in nagajaj, k vaši nikdar ne prihajaj. Bodi jezen in preklinjaj, luparije si izmišljaj. Bodi jezen in preklinjaj, luparije si izmišljaj. Hurra, parkalni, hurra, zlobni smo, hurra, parkalni, hurra, vam gremo, hurra, hurra. Pusti delo in učenje, naj ni lažje si življenje. Če se tega držal boš, z nami v peklu boš nekoč. Če se tega držal boš, z nami v peklu boš nekoč. Hurra, parkalni, hurra, zlobni smo, hurra, parkalni, hurra, k vam gremo, hurra, parkalni, hurra, zlobni smo, hurra, parkalni, hurra, k vam gremo, hurra, hurra. Rečna ogenj! In kako misliš, naj ti pomagam jaz, angel valuh? Naj grem zdaj jaz iskat Mihca? Mislil sem, če bi računalnik lahko, če bi se dalo pogledati v računalnik. Kje je Mihec ta trenutek? No, poskusim lahko. Pa dajmo. Start, file, F2, P3. M-I-H-E-C. No, Mihec se rad potepa. Prav zdaj je odšel z domačega igrišča. Tekel je. Pritekel je do velikih vrat. Joj ne! Prišel je v pekel. Mihec je v peklu. Mihec pa že ni v peklu. Včasih je res malo nadaljil. Glavnom pa je kar v redu fant. Potepanje ni njegova navada. Čisto nemogoče je, da bi bil v peklu. Še nikoli se ni zgodilo, da bi bili parklji kakega otroka odnesli s sabo. Sveti Miklavž tega sigurno ne bi nikoli dovolil. Ta tvoj računalnik, angel, programer, nas samo zavaja. Tvoj računalnik je okužen. Okužen s Parkljevim virusom. Prav nič mu ne verjamem. Počenega groša ni vreden ta tvoj računalnik. Kar na odpad ga odnesi. Na reciklažo. Ali ste slišali, otroci, kaj pravijo angelčki? Ja!
Naj ga res kaj važe proč? Ja! Veste kaj, otroci, pokličimo svetega Miklavža. On bo vso zadevo razvozlal. On bo vse postavil na svoje mesto. On gotovo pozna zdravilo zoper parkljiv virus. Kaj pokličimo svetega Miklavža? Vsi skupaj ga pokličimo. Sveti Miklavž! Sveti Miklavž! Glasneje, glasneje! Sveti Miklavž! Sveti Miklavž! Sveti Miklavž! Pozdravljeni vsi skupaj. Kot vedno sem skrit za zaveso poslušal, kaj se dogaja tukaj v sobi. Le nič se ne bojte. Tudi jaz imam računalnik. Svoj osebni računalnik, ki ga ne more okužiti noben virus. Ta računalnik je moje srce. V njem so zapisane vse želje otrok. V njegovem spominu so zapisana vsa dobra dela, vaše porednosti in nagajivosti. Pa se ne spomnim več. Star sem že in pozabljiv. Vsi boste obdarovani tako, kakor ste si v svoji skromnosti želeli. Prav nikogar ne bom pozabil. Kaj pa moj računalnik? Kaj naj naredim z njim, da bo spet pravilno deloval? Veš, zelo sem se navezal nanj. Težko bi bil zdaj brez njega. Okuži ga z virusom ljubezni in noben drug virus mu ne bo mogel do živega. Sveti Miklavž, ali ti mogoče veš, kje je Mihac? Tako sem skrbel zanj. Tamle je. Ali ga ne vidiš? Kako ganljivo se smeje. V cerkev se mu je mudilo. K maši. On je namreč ministrant strežnik, duhovnikov sodelavec, ki ne sme manjkati pri sveti maši. No, zdaj pa dovolj o tem. Zdaj, dragi moji angelčki, zdaj se moram posvetiti vsem tem otrokom, ki me tukaj že nestrpno pričakujejo. Dober večer. Dober večer, moji dragi otroci. Kako vesel sem, da sem danes tukaj z vami. Zagotovo veste, kdo je sveti Miklavž. Ali veste? Sveti Miklavž je vaš dobrotnik. Vsako leto prihaja med vas in vam prinaša darove. Saj ste bili pridni, kaj ne? Ste ubogali svoje starše? Ste redno hodili k maši in k verouku? Kaj pa sveti angel, ste tudi zboleli zvečer? No, sveti Miklavž je vse to videl, saj je vse zapisano v moji zlati knjigi. Sedaj le, dragi otroci, pa vam bom razdelil skromne darove. Če pa boste še naprej pridni, pa vas prav zagotovo ta večer še obišče